Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Dame in gospodje, toti reporter Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Zadnji teden pred krompirjevimi počitnicami je za naše šolarke in šolarje in jaz sem na ulicah našega mesta, da malo povprašam mimoidoče, ali bodo kam odpotovali čez krompirjeve, ali bodo ostali doma. In tu vidim, prideta ravno po gospodski, gospod in gospa. Dober dan, toti Milan, lahko trenutek zmotim. Dober dan. Zanima me, če greste kam čez krompirjeve počitnice, imate otroke, vnukece? Ja, imamo dva sinova, 10 pa 13. Ja, super. In ste razmišljali, da greste kam? Ja, na toplo gremo nekam. Res kam na toplo gremo? Ja, na Ugljan gremo, ne? Na Ugljan? Kaj ti ne spremljaš novic? 3 dni nazaj je Ugljan odneslo. Pa kam zdaj v tote mrazo na Ugljan hodo? Kaki mraz, če mi je Stipe poslal par dni nazaj, kak se kopa še gre toplo doli. Kjeri Stipe? Ja, doli, gazda, ko nam apartmaje daje. Kaki lažnivec, kaj se bom kopal, če si avgusta nokne zmoči, če je dalmatinec, oni se ne kopajo. Daj, ne komplicira, zdaj, ker sem se jaz vse zmenila. 250 evrov za apartma, kuhalam tak jaz doli, enkrat gremo na lignje vun, vse sem uredila, glej, manj ko Jurja bo prišlo. Pa kaj bom doli, v tem vetru pa mrazo deval, pa kaj bo ta pubeca? Kaj bo ta v televizijo zjela pa igrce grala? Se za vuni ne bo biti, za kopat ne bo, za potaplat se ne bo, kaj ti razmišljaš? Se to niso Maldivi. Maš prav, ja, to niso Maldivi, to je 100-krat lepše ko Maldivi, pa tak bom bicikle imeli zraven. Pa kam bom se dol na maratone, tu se z biciklom vozite. Mojimo doma, gremo en dan do tuja, drugi dan tam na kmečki turizem, pa prijemo z 200 evri skozi. Kam se tudi Ugljan tišiš? Ja, vredete, pa se bo ta mala dva z bicikli vozila. Ja, bom pa toti cajt v apartmaju malo za sebe izkoristila. Še 3 kanale ima na televiziji, kama za sebe izkoristila? Za sebe, ti pravim. Kako televizijo? Za sebe. Svečo, ima 2 uradi, za posladek pa dobi še skuša, ne? Ja, kaj smo se pa nekaj za moravce menili? Ja, vse smo se menili, samo tisto pa 1500 evrov pride. Jurja pa pol? To pa se mi kar ugodno zdi. Bom ja zdaj to na obroke, gremo moravce. Dobro, uživajte v krompirjevih počitnicah, to je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo toti Milan, od krivice do resnice. Samo tam nimajo rad. Ja, kaj če imamo, že zube stisno.